Mama, poglej, to je novo stanovanje od Brič, mama. Kako si, momo? Zahvalni dan bomo praznovali. V novem stanovanju od tvoje vnukinje. A ni to fino? Nikoli ne moreš. Kako da noben ne pohval mojega ogromnega okna? Niti omenil ga ni noben. Moje velikansko okno. Kako, kako rada jo vidim, kadar je tole navdušena. Evi, da ne bi. Bom jaz spravila papir. Ja. Naša momo se je skoraj strgala, da lahko begla z New Yorka. Niti normalnega biceja ni imela tu. Zdaj se je pa vnukinja presel točen tja. Odkudar si je tako želela pobegla. Sej, ja sem vrnitev v slame, pa to. Sej to zdaj niso več slami. Samo plastične kozarce imava, pardon. Ampak obljubim pa, da se bova toliko bolj potrudila, kar ne bo težko, a ne, ljubi? Ivo? Viski, namest kavice. Evo. Že gre. Detroit pod 7 pik. Kam gremo? Dol gremo, mama. 3, 4, obela. Dobrodošli. Živjo, živjo. Kam gremo? Kar naprej. Mama, to pa je zdaj spodaj. Kam gremo? Dol, kupno. Kam gremo? Dole. Kaj piješ, Ema? Kar imaš odprto, rdeče? Kam gremo? Mislim, finančno si v redu, ali? Ja, za nekaj časa ja. Ja, za par mesov, ali? Ajde, ti bom že rekla, če bom rabila denar, okej? Pa nočem se zdaj pogovarjati v službi, ali pa o... Vse, se vse, lahko pogovarjamo o... Kako se pa počutaš? Mami, krče imam. Nič mi ne date, nič mi ne date za res. Če bi ti mal večkrat prišla domov, takrat, kadar pa tiste svoje izpade, potem bi pa lahko kritizirala, kako skrbiva za njo. Se ne kritiziram, pravim sem, da ne mora tako ga najeti, da bi vam malo pomagal. 100 dolarjev na noc, stane to, ljubica! Pravi malo prezgodaj. Momo, tebi na čast. Bom. Naj devica z detetom vsem dvigne za tiče. Živeli!